Dobrodošli na našem dnevu grškega jezika. In vnaprej hvala za potrpljenje s tole virtualno obliko. Obljubim, da bomo naslednjega izvedli v živo. Moje ime je David Mogorin. Predstavil vam bom besedilo z naslovom Vita Antonii, s katerim sem se pred časom precej ukvarjal in mi je osebno zelo pri srcu. Življenjepis svetega Antona Puščavnika velja za model krščanskih življenjepisov. Postal je antični bestseller in se v hipu razširil po takrat znanem svetu. S preobrnitvi je poleg mnogih drugih nagovoril tudi Avguština. V izpovedih, ki jih seveda poznate, je o tem pisal. Tekst je na to odločilno vplival na razvoj mladega žanra, ki je na to dobesedno eksplodiral. Teh besedil nastane v srednjem veku in kasneje v novem veku resnično ogromno. Mogoče par besed o srednjem liku tega besedila. Anton se je rodil sredi 3. stoletja po Kristusu kot otrok premožnih staršev v Egiptu. Starši so mu zgodaj umrli in potem je prodal, kar je imel, razdelil denar ubogim in se v prizadevanju za askezo umaknil v samoto, v puščavo. V puščavi je odkril svoje demone in se začel bojevati z njimi. Njegov zgled je vlekel. V Egiptu je začelo rasti močno meniško gibanje, ki je Antona, rekli so mu oče menihov, štelo za svojega navdihovalca, za svojega začetnika. Ko so ti sledilci postali preštevilni, se je Anton spet umaknil, še dlje v puščavo. Umrl je sredi 4. stoletja v nezaslišano visoki starosti več kot 100 let. Njegov življenjepis je verjetno napisal Atanazij Aleksandrijski, ki se je rodil 2 generacije za Antonom in je zelo mlad, 30-leten, postal škof v Aleksandriji. Pod njim je bilo takrat več kot 100 škofij. Imel je politično izredno zapleteno življenje. Večkrat je bil izgnan, uspel pa je spisati več temeljnih teoloških spisov in z njimi določiti razvoj krščanske teologije. In med dela, ki so se začela najhitreje širiti, sodi prav Vita Antonii. Sem mogoče spada trigger warning. Po več kot 1600 letih je Atanazijev jezik težko razumljiv. Njegove podobe so tuje, včasih so strašljive. Njihove upodobitve v zahodni umetnosti, recimo pri Salvadorju Daliju, ki ga boste zdaj le lahko poiskali na svojih telefonih, so učinkovite prav zaradi te nadrealistične grozljivosti. Vsebina pa se današnjega bralca mogoče dotika celo močneje kot antičnega. Kot nekje piše Tim Vivian, raziskovalec zgodnega krščanstva, govori Vita Antonii o potovanju k Bogu, o potovanju domov. Pot je težavna, pravi, prepredena s skušnjavami, polna pasti. Vivian za lažje branje predlaga, da Antonove demone razumemo kot tatove pozornosti, kot distraktorje, ki skušajo človeka odvrniti od cilja. Pri tem pravzaprav ni bistveno, ali gre za fizične ali psihološke pojave enih in drugih je okrog nas več kot dovolj.
Vivian kot primer nekoga, ki je to težavo dobro razumel, navede Aldusa Huxleya, avtorja, ki ga poznate iz krasnega novega sveta. Fani Jima Morrisona pa mogoče še iz vrat zaznavanja. Huxley je že sredi 20. stoletja, ko interneta še nikjer ni bilo, ugotovil, kako naporno je življenje v svetu, ki je iz rimskega vodila Panem et Circenses ustvaril ekonomski princip. Takole piše. Današnji industrijski in ekonomski sistem lahko nemoteno deluje le zaradi mode, avtomobilov in tehničnih pripomočkov, zaradi novic in oglaševanja, zaradi katerega novice sploh obstajajo. Za delovanje tega sistema ni dovolj, da se povpraševanje po nepotrebnih stvarih ohranja. Neprenehoma se mora povečevati. Ohranjati in povečevati pa ga je mogoče le z nenehnim spodbujanjem pohlepa, tekmovalnosti in želje po nesmiselnih distrakcijah, ki so izvirni greh razuma. Tim Vivian na to ugotavlja, da je zgodne meništvo, ki ga opisuje Atanazij, iskalo prav zdravilo za Huxleyev problem, torej za pohlep, za tekmovalnost in za željo po nesmiselnih mašilih. Vsem, ki smo v zadnjem letu nezdravo veliko časa preživeli za zasloni, bo mir, do katerega se je Anton dokopal po težavnem boju s svojimi distrakcijami, zazvenel nenavadno mikavno. Njegovo potovanje pa bo mogoče postalo čudno znano. Začel bom z odlomkom, kjer Anton v askezi začne posnemati kreposti drugih. Pri vsakem se je učil tega, v čemer ga je ta pri gorečnosti in askezi prekašal. Pri enem je videl prijaznost, pri drugem vnemo za molitev. Pri enem je opazoval potrpežljivost, pri drugem skrb za ljudi. Pozoren je bil na to, kako eden bedi in kako se drugi posveča svetim spisom. Enega je občudoval zaradi vzdržljivosti, drugega zaradi njegovih postov in spanja na tleh. Motril je blagost pri tem in ustrajnost pri onem. Pri vseh pa je našel pobožnost do Kristusa in medsebojno ljubezen. Tako napolnjen se je vrnil na kraj, kjer se je sam oprijel askeze. Odslej je v sebi zbiral, kar je videl pri vsakem izmed njih in prizadeval si je, da bi vse to pri sebi tudi pokazal. Tudi na tiste, ki so bili njegove starosti, ni bil ljubosumen, trudil se je le, da v krepostih ne bi zaostajal za njimi in to je počel tako, da ni jezil nikogar. Še več, drugi so bili veseli zaradi njega. Tukaj se potem začne neke vrste dramski zaplet. Seveda pojavi se antagonist, hudič, in ga skuša odvrniti od asketskega življenja. Takole pravi Antoni. Hudič, ki je zavisten in sovražnik lepega, pa ni prinesel pogleda na takšen sklep. Zato se je s svojimi običajnimi prijemi lotil tudi njega. To pripoveduje zdaj Atanazij. Najprej ga je skušal odvrniti od askeze z mislimi na premoženje, na skrb za sestro, na odnose s sorodniki, na željo po denarju in slavi, na raznovrsten mik hrane in na druge čare življenja, končno pa še na težavnost kreposti in na velik napor, ki je povezan z njo. Spominjal ga je tudi na slabotnost telesa in na dolgost časa.
V duhu mu je skratka vzbudil veliko blag misli, saj ga je hotel ločiti od pravega namena. Skratka, stvar se začne s tem premlevanjem in tukaj se začne neke vrste dvoboj. Atanazij piše zdaj takole. Prvi je napadel z umazanimi mislimi, drugi pa jih je z molitvami zavrgel. Prvi je vznemirjal, drugi pa je, ko se je zdelo, da zardeva, utrjeval telo z vero in postom. Hudič se je znašel v stiski in je po noči privzel podobo ženske, posneto v vseh podrobnostih, samo da bi zapeljal Antona. Ta pa se je spomnil na Kristusa in ko je razmišljal o plemenitosti, ki je prišla po njem in o razumnem delu duše, je pogasil oglje njegove nastave. Sovražnik ga je znova napadel z mehkobo slasti. On pa se je, kot bi bil jezen in žalosten hkrati, spomnil na preteči ogenj in na trpljenje zaradi črva. To so vse svetopisanske citati, seveda. In ko je to postavil naproti onemu, se je vsega rešil nedotaknjen. Vse to je bilo sovražniku v sramoto. Kajti ta, ki se je imel za podobnega Bogu, je zdaj postal igrača fantu. Njega, ki se je povzdigoval nad meso in kri, je zdaj potolkel človek, odet v meso. Skupaj z njim je namreč deloval Gospod, ki se je zaradi nas odel v meso in dal telesu zmago nad hudičem. Da bi lahko vsak, ki se tako bojuje, rekel, ne jaz, ampak Božja milost, ki je z menoj. Potem se v nadaljevanju stvari še dodatno zaostrijo. Anton se odpravi stran od vasi, eden od prijateljev mu vsake toliko časa prinese kruh. In tam se začnejo resnično psihedelični prizori, ki jih boste lahko mogoče zdaj med mojim branjem sami poiskali na fantastičnem triptihu Hieronima Boscha. Sovražnik, ki lepoto mrzi, se je čudil, kako si je oni tudi po udarcih drznil priti nazaj. Sklical je svoje pse in jim razkačen dejal. Vidite, da ga niti z duhom nečistosti, reški izraz za nečistost je seveda porneja, niti z udarci nismo ustavili, še nesramen je do nas. Drugače se ga lotimo. Hudič namreč zlahka naklepa načrte za zlo. Po noči so torej zagnali takšen hrup, da se je zdelo, kot da se ves prostor trese. Videti je bilo, kot da so štiri stene tiste male stavbe demoni podrli in skozne planili noter, spremenjeni v prikazni zveri in golazni. Prostor je bil hipu poln prikazni levov, medvedov, leopardov, bikov in kač, gadov in škorpionov in volkov. In vsak od njih se je gibal v skladu s svojo podobo. Lev je rjovel in hotel napasti. Bik ga je očitno skušal nabosti. Kača se je plazila, vendar ga ni dosegla. Volk se je zakadil ven. Bez vseh prikaznih krati, hrušč njihovih glasov, vse to je bilo naravnost grozljivo. Od njih pretepeni in zmrcvarjen je Anton je začutil še hujše telesne bolečine. Vseeno se ni prestrašil. In ko je ležal tam, je bil v duši še bolj buden. Zaradi bolečin telesa je stokal, v mislih pa je bil trezen. In kot da bi se naročeval, je rekel, ko bi imeli kaj moči, bi zadostovalo, če bi prišel en sam. Ker pa vam je Gospod vzel vso moč, me poskušate prestrašiti v množici. In to, da v obliki posnemate nerazumna bitja, je znamenje vaše šibkosti. Drzno jim je rekel še tole. Če zmorete in ste dobili oblast nad mano,
se ne obotavljajte, temveč pojdite v napad. Če pa ne zmorete, kaj mi za manj nadlegujete? Naša vera v Gospoda je namreč za nas pečat in obzidje v obrambo. Po mnogih poskusih so zaradi njega škripali z zobmi, saj so osmešili predvsem sebe, ne pa njega. Vse to dogajanje na koncu doseže vrh v prizoru, ki bi mu mogoče v klasičnem gledališču rekli Theos apo mechanes, Deus ex machina, ki pa ima seveda pri Atanaziju zelo drugačno vsebino. Gospod pa med tem ni pozabil na Antonov boj, temveč mu je prišel na pomoč. Ko se je namreč ozrl navzgor, je videl streho kakor odprto in proti njemu se je spuščal nekakšen žarek luči. Demoni so iznenada izginili. Telesna bolečina je na lepem prenehala in hiša je bila spet cela. Anton je pomoč začutil. Rešen bolečin je polno zadihal in vprašal videnje, ki se je pojavilo, rekoč. Kje si bil? Zakaj se nisi prikazal že na začetku in ustavil mojega trpljenja? In do njega je prišel glas. Anton, tukaj sem bil, vendar sem počakal, da bi videl tvoj boj. Ker si vzdržal in nisi bil poražen, ti bom vedno stal ob strani in storil bom, da boš povsod zaslovel. Ko je to slišal, je vstal in molil. Bil je tako okrepčan, da se mu je zdelo, kot da je njegovo telo močnejše, kot je bilo kdaj koli prej. Toliko za danes. Če vas bo zanimalo kaj več, si boste lahko knjigo, v slovenščini sem ji dal naslov Izviri meništva, prebrali sami. Paradoks našega današnjega druženja je seveda v tem, da sva se tudi jaz in Antonov življenjepis, ki se tukaj pretvarjava, da vas navdušujeva nad grškim jezikom, spremenila v zgolj še eno demonsko distrakcijo na vašem zaslonu. S to nelagodno mislijo vas lepo pozdravljam in vas vabim, da se ob priliki oglasite na našem oddelku, ker nam je grščino v tem semestru uspelo poučevati v živo in z nekaj sreče bo tako tudi ostalo.